Spoštovani gospe in gospodje, dobrodošli na Bobu leta 2018. Nocoj za vas igra Toti Big Band Maribor. Na oder prihaja vaš nocojšnji gostitelj Jurij Drevenšek. Bob leta, to je Bob leta, prav lepo vas videti je zbrane spet. Ker ta Bob leta ni le Bob leta, danes Bob slavi in z njim še mi njegovih 20 let. 20 let zabave, 20 let razprave o vsemu, kar obrača ta naš svet. Zato spoštovani doma in pred ekrani, na zdravje Bobu dajmo vsi zapet. Bob leta, to je Bob leta, dogodek, ki ga moraš doživeti. Praznik, ko učisti, spet so dobre misli, ki so pomenile, spremenile naš pogled na svet. Kdo je dal izjavo, zadev žebelj na glavo, kdo z besedami naslikal nam portret? Zveste danes brani tu in pred ekrani, ker Bob leta danes star je 20 let, je Bob leta danes star je 20 let, čestitke Bob in živijo na svet. Hvala. Hvala. Hvala in lep pozdrav vsem v veliki dvorani Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Hvala vsem, ki nas spremljate v živem prenosu prek televizije, pametnih telefonov, še pametnejših tablic, najpametnejših ur in čisto običnih računalnikov. Moje ime je Jurij Drevenšek, danes je z nami tukaj Toti Big Band Maribor in vi gledate jubilejni 20. Bob leta. 20 let. 20 let. 20 let. 20 let je ena taka nenavadna cifra, ne? Če si študent na filofaksu, se ti 20 let ne zdi dolgo obdobje, če si pa star študenta na filofaksu, pa se. 20 let je ogromno, ne, če imaš še toliko do penzije, in hkrati 20 let ni skoraj nič, če si želva ali pa koncertni plakat od Helene Blagne. 20 let, to ti lahko mine ful hitro ali pa v zakonu. 20 let ni dolgo, če si tretja razvojna os. Pri ljudeh je pa 20 let tista najboljša starost, verjetno nekje, ne, ker ko si 20 let star, si ti poln energije, poln idej, vse ti šprica, razumeš okrog, za razliko od 30-ih, jaz sem zdaj nekje v 30-ih, ne, pač takrat ti pa že sam maček traja 2 dni. In pri 20-ih si ti ravno toliko star, da ne verjameš več v Božička, verjameš pa še vedno, da obstajajo službe za nedoločen čas. Pri dogodku, kot je Bob leta, pa je 20 let ravno dovolj, da malo pogledaš v preteklost, ugotoviš, kaj vse se je v Sloveniji v zadnjih 20 letih spremenilo. In odgovor je, skoraj nič. Res, mi imamo bolj ali manj iste težave že 20 let. Mi se sprašujemo ista 3 vprašanja. Zakaj ni služb, zakaj ni denarja, pa zakaj gremo spet na Eurosong. Vsako leto isto, vsako leto isto, res. In pol bi si človek mislil, ne, da če se ti 20 let ukvarjaš z ene in istimi težavami, da se ti te potem vsaj ne bodo ponavljale, ne. Pa ni glih tak, ne, mislim ni. Pri nas vse ponavljajo, ker je naš zgodovinski spomin je očitno malo okvarjen, bi lahko temu rekli. Ker kako drugače razložiti dejstvo, da je na lokalnih volitvah v Mariboru v drugem krogu spet skoraj zmagal človek, zaradi katerega so tudi 7 let nazaj nekadilci začeli uporabljati stavek, stari oprosti, imaš ogen. Kako razložiti dejstvo, da kljub temu, da smo vsi tukaj doživeli projekt T6, smo zdaj naenkrat sredi izvajanja projekta Drugi tir. Se nismo mi nič naučili iz filmov Sam doma 3 ali pa Hitri in drzni 7. Dragi moji, če ima projekt v imenu noter cifro, pol veš, da nekaj naja štima. In tako kot zanimivost, no, tako maketa za Drugi tir, kot vsi predračuni za ta projekt so bili narejeni v razmerju 1:10,000. Dobro, nimamo samo starih problemov, so tudi novosti.
Imamo novega predsednika vlade in to takega, ki lahko oponaša vse politike. V kombinaciji s predsednikom države, ki pa lahko upravlja vse poklice, bi ona dva lahko sama imela svojo državo. Imamo tudi, ne, novo elitno štajersko paravajaško enoto. Poimenovali so se Varda. Če niste vedeli, to je druga najbolj slovenska beseda, takoj za besedo kebab. In pa jaz so fantje izjemno nevarni, boju ena na ena, še posebej, če ste piksna piva. Mi smo prvič v zgodovini lahko na eni sami jasi videli toliko XXL maskirnih majic. Vredo, Šiško je še zraven paradiral. Zdaj pa mi to dilemo, prosim, lepo razložite. Zakaj si v maskirni uniformi pa nosiš rdečo šildkapo? Kaj za vsak slučaj, če se boš mogel v Benetonu skriti od vrtuna vzgor? V preteklem letu pa nismo samo dobivali, kaj smo tudi izgubili. V Črni na Koroškem tako nimajo več banke, si pa zato lahko slovenski kreditojemalci po novem denarju sposodimo v Bosni, v ogledni kreditni hiši Đuđić & Đuđić. Poslovalnica prekliče, pozvoni na Đuđić. Uđi ko Đuđi. Še marsikaj se je zgodilo, še marsikaj, ampak več o tem, kaj je zaznamovalo preteklo leto, bo bolje povedalo naših 10 bobov. 10 izbranih misli naših nocojšnjih nominirancev, ki vsaka na svoj način komentira stanje naše družbe in države. Režija, prosim za prvi bob. Profesorica doktorica Verica Trstenjak, pravnica. Politikom sporočam, ne govorite, da podpirate strokovnjake. Podpirate jih le, če so slučajno vaši. In politiki, ne govorite, da podpirate vračanje strokovnjakov iz tujine, ker jim vračanje preprečujete. Ja, ne? Ja. Ja, ne? Odnos med politiko in strokovno sfero je bil pri nas vedno malce nenavaden. Ne? Mislim, poslanec je ena izmed redkih služb, za katero ti ne rabiš čist nobene šole ali pa strokovnega izpita. Za voziti viličarje rabiš izpit. Za vodni skuter rabiš izpit. Za odločati o prihodnosti države to pa ne. To pa rabiš ti sam 1000 glasovnic s tvojim imenom, če si iz Hrastnika 200, kar pomeni, da potem sam cela žlahta glasuje za tebe, pa vsi frendi iz gostilne, pa evo, imaš službo. Je malo bizarno, ne? Je. Če hočeš biti fitness trener, rabiš izpit. Pa največja škoda, ko je na fitnessu lahko narediš kaj? Da manj tip čez pol leta pol nesimetrično razvite bicepse. Ampak če vedno rabiš izpit. Kot poslanc, ker pa ti odločaš o milijardnih projektih pa o prihodnosti države, pa edini pogoj kaj? Da si star nad 18. Pa govorimo po letih, ne po obnašanju. In teh minimalnih standardov smo se volivci v zadnjem času zdaj tudi mi že navadili. Ne? Mi danes od politikov tudi ne pričakujemo, da bi oni bili strokovnjaki za karkoli. Ker prepoznamo in izbiramo jih sam potem, kdo ima kjero govorno napako, kdo ima najmanj obtožnic, pa kdo ima kjeri živalski vzorc na svojih čevljih. Res. To je tako en bizarnostni, resničnostni šov, ampak da tukaj vsi dobijo 50 jurjev, ne sam zmagovalc. Ker je naša demokracija resnično demokratična, ne vsak se lahko prijavi, vsak lahko sodeluje. Ti si lahko gimnazijski maturant, strojevodja, komercialist, frizer z erotičnim salonom, ni problema, sedi, vladaj. Dragi moji, lahko si tudi dramski igralec, pa odločaš o prodaji državnega deleža v Adrii Airways. Ne vem, mislim, ne vem, če bomo mi to prodali, ali ne vem, jaz se itak s kolesom vozim, ne vem, ampak daj, zgod pa ne. Pa jaz zdaj ne, čakajte malo, jaz nočem reči, da akademsko izobražen igralec zdaj ne zna oceniti, ali je nekaj dobro, ali ne, ampak dajmo nekaj priznati ferno. Ekonomija je bila na AGRFT-ju glih tok prisotna, ko sta balet pa sabljanje na pravni fakulteti. Mislim, se meni osebno je zelo všeč, da imamo slovenske igralce vedno več možnosti, ne? Ker če ti ne dobiš vloge v novi slovenski telenoveli, greš ti vedno lahko pol v parlament. Pa v bistvu je tam še lažje, ne? Ker politik mora prepričljivo glumiti samo enkrat na 4 leta, pa še to tisti mesec pred volitvami. Tudi teksta, ki se ga moraš naučiti na pamet, je ful manj kot v poprečni gledališki predstavi, ne? Govorimo o enih petih besedah. Interpelacija, rebalans, socialni dialog, NLB pa Janša. Pol pa to na seji državnega zbora zmiksaš skupaj na ključni vrstni red, evo, pa imaš govor za vsako priliko. Baje pa, na akademiji že razmišljajo, da bi uvedli nov podiplomski študij, poslanstvo in premejstvo. Ja, pač taka situacija, morate razumeti, nas je dost, ne? Vi se zavedate enega krutega dejstva. Vsako leto na akademiji za igro diplomiranje kemet
5 pa 10 ljudi. Res, tako da, kamorkoli, mi se moramo nekam dati, ne. Se tudi kamorkoli danes pogledaš, je en igralc, ne. Evo ga, se tam je en, pridi ven, no, pridi. Naj ti ne bo nerodno, ajde, pridi nam, prej, se samo RTV pa uživo. Evo, drage dame in gospodje, Luka Cimprič, diplomirani igralec. Dobro večer. Uživo. Kako si? V redu. Kaj pa ti tukaj? Ja, nič tukaj ti, no, daj povej, ja. Kaj smo rabo, no. Ne, ljudem razlagam, da smo igralci super kadri za politiko. Ja, to pa itak, čeprav glih tale na šarc, no, škoda, no. Kaj? Ja, tega, da ne izkorišča, da je igralc, no, totalno se nekaj zresno pa vase potegne, no. Šarc ga gleda, veš, on bi moral glumiti na polno, čustva, metoda. Pa denehino, kakšna metoda. Ja, pa kjerakoli, Strasberg, Stanislavski, Meissner, Rjavc. Rjavc je metoda. Ja, valjda, a ni še pogruntil. Ne. Eno črko malo drugače izgovarjaš, pa pred vse, kar rečeš, z mi ful manj usoden. Pomisel, kazeni hujiš. Dožni smo milijardo evrov, ali za milijardo nam striže proračun. Je prec razlika, ne? Maš prav, to maš prav. Ali pa stavk, banke so propadle. A se ne sliši to stokrat bolj tragično, kot pa bančni sistem se do skrajnosti sesu smola. Ja, ampak ne moreš ti kot predsednik vlade skozi sam šušljati, ne? Pa se ne rabeš šušljati. Poanta je, če se greš politiko, je treba glumiti na polno, no? Dej boš probal, no? Kaj bom jaz probal? Dej boš probal imeti en politični govor. Dej, Luka, nehaj, no. A si jaz lahko tale pult, jaz posodno. Vsega bom vrnil, sem domač. Dej, nehaj, no, če moram tu... Med skrbeti, gospa. Luka. No, boš imel politični govor, no? Ti si itak perfektan za politika, a veš? Zgledaš pošten, folk te marad, pa toliko si suh, da greš lahko med rešetkami ven zapora, no? Dej. Ja, dej neki, no, dej, probi. Aj, ne znam jaz tega. Ja, pa probi, no, to neki bla, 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 tretji program RTV Slovenija, ampak igralsko, pa napolno. Vredo, pa rokce, Juri. Dej, lahko? Gremo, ajde, akcija. Kolegice in kolegi poslanci. Juri, rokce. Dej, lahko? Ja. Kolegice in kolegi poslanci, začenjamo izredno sejo državnega zbora. 17. Več drame! Obveščen sem, da se današnje seje ne morejo udeležiti naslednji poslanke in poslanci. Več drame, čutim, da ne okay, čutaš. Jelka Godec, Ferenc Horvat, Marjan Pojbič. Ne verjamem ti, stari, več. In magister Dejan Židan. To mi deli, drž to emocijo, drž to. Ok, in preden prijedemo na glasovanje, dragi poslanke in poslanci, vas prosim, da vi preverite delovanje glasovalnih naprav. A jih prosiš, a jim pravaš, dojši, imaš to vse. Daj prever to napravo, Möderndorfer, kaj mi gledaš, daj, ko krem šitoš, preveri ali ne, jebemo. Točno tako, zdaj se pa malo pomirimo, spomen se. Bil si star 6 let, vsi tvoji prijatelji so dobili po kosilu sladoled, samo ti ne, ker si laktozno intoleranten. Spomen si tega občutka. In gremo kam? Gremo na prvo točko dnevnega reda. Ki je, spomni se, poletje je, morje šumi, okus modro nebo in stračetela, ti pa sam brez kurneta. A čutiš? Čutim, ja. Kaj čutiš? Čutim predlog zakona o izvrševanju proračuna Republike Slovenije. To je to! Drevešek Juri v politiki in v kulturi, dame in gospodje. A vidiš, če bi bilo vseh 90 poslancev, igralcev, veš, kakšen žur bi bil to? Ja. A boš lahko naprej ti? Komod. A res? Komod. A, prav. Draga režija, prosim za drugi bob. Pater Bogdan Knaus, Frančiška. Ko srečamo ljudi v stiski, vidimo, da so kot mi, s svojimi kvalitetami in svojimi mejami. Ko jih spoznamo, se jih več ne bojimo. Zelo pa se moramo varovati lažnih novic, ki podžigajo naše strahove. Normalno je, da se malo bojiš tega, česar ne poznaš. Jaz kot najstnik sem se recimo malo bal punc. Pozneje, ko sem jih spoznal malo boljše, sem ugotovil, da še vedno premalo. Ampak v večini drugih življenjskih situacij pa ti ugotoviš, da je bil začetni strah pretiran. Mi se neznanega bojimo že od nekdaj. To je pač ta preživetveni instinkt, ki je z nami, odkar je človeštvo. Vse vemo, kako to gre, ne? Strah ima velike oči, ponoči vsaka krava črna, v temi je vsak tip migrant. Posebej v Sloveniji, ne? Posebej v Sloveniji. Žal, glejte, naša zgodovinska statistika je žal taka, da če je prišel tujec mimo, je obstajala 90-odstotna šansa, da te bo zavojeval in ti zažgal hišo. Zdaj, če bil ekstra dobre volje, te je zraven še nadlegoval ženo, pa ti odpeljal drobnico, včasih tudi obratno, odvisno od zavojevalca, ne, kakor komur paše. Tako da je normalno, da je ta strah pred tujci še vedno nekak zakoreninjen v nas.
Lastniki Airbnb-jev po Ljubljani so še vedno šokirani vsakič, ko jim turisti iz Turčije dejansko plačajo za bivanje in jim ne zažgejo strehe apartmaja ob odhodu. In Slovenci smo rabili kar nekaj let, da smo se navadili, da je turistična taksa nekaj, kar tujci plačujejo nam in ne obratno. Zato je tudi razumljivo, da so nekateri ob prvem valu migrantov zelo čustveno reagirali. Pa tudi ta čustva, zdaj, če smo ferni, niso bila glih enoznačna. Ker najprej smo mi bili odločno proti temu, da bi migranti sploh sam prečkali našo državo, ne? Ker se vemo, kako je bilo. Prokleta banda migrantska, ne? Tu ne gre, to ne bo šlo tako, vsi ven, tukaj je Slovenija. Ampak zelo kmalo pa so prišli potem ven posnetki migrantov, ki jih novinarji sprašujejo, če oni nameravajo ostati v Sloveniji. In ko smo mi videli te prezeblje ljudi, ki so brez doma, brez hrane, ki se pa v tem vprašanju režijo na vseh 32 zdob in z glavo odkimavajo, kot da bi jim nekdo ponudil gratis kolonoskopijo, no, Slovenija, Alemanja. No, takrat se pa je antimigrantsko razpoloženje pri nas iz strahu spremenilo v užaljenost. Kaj? A ja noče ostati pri nas? A ja pri nas ni dovolj dobro za njih? A ja, prokleta banda migrantska, tukaj boste ostali, ker tukaj je Slovenija. Kaj ćemo? Mi smo tak narod. Vedno pomagamo, pa magari na silo. Ti se boš 2 uri pritoževal in preklinjal migranta in usodo, ki ti ga je pripeljala pred vrata, ampak vmes mu boš pa še vedno naredil sendvič in mu poslal poslo v sobi za goste. Ker mi smo v osnovi dobri ljudje in vemo, da prijatelja spoznaš v nesreči. Razen v letalski. Zelo pa globoko v sebi tudi zelo razumemo te stvari, ker smo tudi sami migranti. In to tista sorta migrantov, proti kateri imamo mi največ zapovedati ekonomski. Koliko Slovencev je šlo s trebuhom za kruhom v Ameriko v prejšnjem stoletju? Koliko lastnikov doktoratov in magisterijev na dnevni ravni odide na zahod, kjer jih multinacionalke obmetavajo z denarjem? Maribor je ves ovešen z oglasi za delo, kar je normalno, ker Avstrijci ponujajo za delo 14 plač, kar je 2 več kot poprečni slovenski delodajalec in 14 več kot poprečni mariborski. Ampak imamo mi pa še vedno toliko zapovedati proti vsakemu tujcu, ki sam pomisli, da bi se naselil pri nas nekaj. Ne. Migranti nam bojo vzeli službe, pa migranti nam bojo zbrisali našo kulturo. Dajmo mi to tako razčistiti. Kar se tiče služb, brez skrbi, nimajo nam kaj vzeti. Noben se ne vozi v grad dnevno zato, ker mu paše panoramska vožnja mimo Wagendorfa pa Lipence, ampak zato, ker zdaj že služb ni pri nas. Kar se pa tiče kulture, če smo mi preživeli leta pa stoletja avstrijske, nemške, francoske, mađarske, italijanske, pa ne vem kjerkoli drugi nadvlad, pa je še vedno obstalo nekaj, čemu mi pravimo slovenska kultura, pol bomo pa preživeli tudi kakšno tuje rodno idejo, ne da bi se naši otroci takoj začeli naučiti pisati z desne proti levi, pa da bi razvili nenadno naklonjenost do prenosnih preprog. O, ta glej, kakaj tepih imam. Ja. Ampak glede na trenutno stanje, bi nas bolj moglo skrbeti, če bojo naši otroci sploh znali pisati. Ker kot zaenkrat kaže, se bo izražanje v slovenskem jeziku v naslednjih letih skrčilo na serijo različnih smajlijev in slikco Malancana, tak da sta Facebook pa Instagram trenutno večji grožnji slovenski kulturi kot pa islam. Zato se tudi sam zelo strinjam. Ja. Jaz se sam osebno zelo strinjam z gospodom Knausom, ko pravi, da moramo biti pozorni na to, kakšne lastnosti pripisujemo drugim iz strahu ali pa iz nevednosti. Oziroma, če se izrazim v kontekstu našega novega župana, ne kaži na druge s prstom, če ga ne moreš pogrešati. Vsaka palca ima dva konca, vsaka zgodba ima 2 plati. Nikoli ne veš, da te bo življenje vrglo na napačno stran in boš odvisen od usmiljenja ali pa od predsodkov drugih. Ampak gremo mi zdaj na malo bolj vesele teme. Kapital, izkoriščanje, pregoreli delavci. Bob, režiser, prosim za naslednjo izjavo. Majda Rižnar, profesorica. Kot družba se bomo morali upočasniti, da ne bomo imeli detki in babice slabe vesti zaradi požrešnega kapitalizma, ki vnukom krade čas staršev, nam pa prepotrebni počitek. Kapitalizem ni slaba stvar, če ga opazuješ oddaleč. Kot otroku, ko sem se jaz vozil čez mejo na magični zahod, se je meni zdel to najboljši izum na svetu. Nutella, pa Lego kocke, pa Gardaland. Dajte vi meni povedati, je kaj boljšega od tega?
Ampak če bi jaz takrat vedel, kaj vse drugega potegne še za sabo kapitalizem, bi se verjetno zadovoljil z evrokremom, peskovnikom pa to gugalnico iz avtomobilske gume. Ampak tudi takrat zares nihče ni vedel, kaj prinaša ta prosti trg in kapitalizem. Vse so poznali tudi že v socializmu koncept 11-urnega delovnika, ampak takrat je bilo to mišljeno na teden, ne pa na dan. In ko smo mi dojeli, da ameriški govori o tem, nekako je treba trdo delati celo življenje, ne, da ti sploh preživiš, ne, da to ni nek čuden hollywoodski vic, ampak smrtno resno dejstvo, to je bilo že zdavno prepozno. Firme so lepo privatizirane, trg vzpostavljen, mi pa na poti v službo od 7 do 7. Kar je itak, by the way, totalno brez veze. Dolgi delovniki dokazano ne funkcionirajo. Mogoče v Ameriki, ampak pri nas na Severnem Balkanu pa ni šans. Ker če ti šef naroči, da moraš ti dodatno delati še eno uro dlje v službi, ti potem na cigaretu in kavi itak še eno uro pa pol razlagaš vsem sodelovcem, kako se vinja je ta šef, ne? Tako da ne samo, da nič ne narediš v tisti ekstra uri, ampak na koncu lahko še tožiš firmo, če slučajno fašeš pljučnega raka zaradi kajenja. In ampak ta kapitalistična logika, ne, ne nehne rasti, pa ne nehnega napredka, to nima veze z realnim svetom, res. Ker v kapitalizmu ni dovolj, če gre firmi isto dobro kot lani. Ne, isto dobro, to pomeni slabše. In tako pa mi hočemo stalno več, pa stalno boljše, ne. Pa to je še otroku jasno, da ne gre na dolgi rok, to ni naravno, to ne gre. Jaz se vsako leto zjutraj zbudim, pa odkrijem eno novo mišico, ki me zjutraj boli, hkrati pa zabim dve, ki me že bolita, istočasno pa v firmi od mene zahtevajo, da bi delal več, pa dlje, pa boljše. Se ne gre, nič na svetu ni vsako leto boljše. Razen Dončiča. Ampak mi pa delamo, pa rinemo, pa guramo, ne, čeprav tudi sami ne vemo čist dobro, kam pa zakaj. Oktobrska revolucija. Se ne more več zgoditi, ker smo oktobra vsi apsolutno preveč zaposleni. Joj, oprosti, ampak lahko mi ta požig borze izvedemo enkrat februarja, prosim, sem da se mi malo umirijo zadeve v službi, res imam tako paniko, res sem zdaj lih ne morem, ampak pokličem te februarja, takrat pa zihar, ok, greva pa takrat, Che Guevara. Ne? In nekateri se pol bojijo, da bojo naša delovna mesta v prihodnosti ukilni roboti, ne, da nas bojo zrinili, pa super inteligentna umetna inteligenca. Itak, ja, dragi moji, če bo to prva misel ultra inteligentnega robota, veš, kaj bi jaz rad? Jaz bi pa rad šel v službo. Pol sem jaz bicikl, res. Če bojo ti roboti res toliko pametni, pol bojo šli ležati na plažo v Grčijo, dokler ne zarjavijo, mi pa bomo tu gulili službe, ja, zato da naredimo proračunski presežek, da pol lahko posodimo denar Grči, ker se utaplja v robotih. Ampak je tudi vprašanje, kaj prinaša prihodnost. Naši otroci so že tak fest okuženi od te kapitalistične logike z obsedenosti in napredkom, da joj, res. Vsak ima 10 dopolnilnih dejavnosti pa kroško, da ti včasih pol ne veš, se ta mali pogovarja s svojim fotrom, a se pogovarja s svojo tajnico. Veš, a ti, ker zdaj je tak situacija. Jaz imam ob 4 imam plavanje, ob 6 imam tečaj kitajščine, pol imam bralne ure ob 7, pol ob 8 imam plavalni klub, pa potem ob 8 imam še na zadnje plesne vaje. Čekaj, mi ti zapisuješ ali me sam gledaš? Ok, dobro, pa ful pomembna stvar, jutri me v šoli pobereš ob 2:30, ne ob 2, zato ker še morem matica pa dami na premagati v gumi twistu. Kapitalizem je tu. Kapitalizem je tu. In obrača svet, obrača nas in svetom tudi nas tako hitro, da nam dnevi in leta minevajo brez predaha. Mi smo vsi del tega modernega stroja, ampak vseeno se pa je fajn vsake tok spomniti, da se lahko tudi ustavimo, se lahko malo umirimo, si morda celo v družbi prijateljev kakšno lepo zapojemo. Recimo eno od Nine Pušlar. Drage dame in gospodje, toti Big Band Maribor in Nina Pušlar. Začela, ko sva prvič trezna pesmi o ljubezni pela, tako bilo, je, tako lepo je. Zdaj, ko ti si tu, jo se, kar mislim le na naju, vsakič, ko si tu, na sonce sveti le za naju. Zdaj, ko ti si tu,
celo noč bedi. Drži me ob sebi, da ob tebi se zgubim. Se še spomniš, daj, zakaj to me sva umila? In še veš, kako bilo, tako jo se sva imela. Tako bilo, je, tako lepo je. Zdaj, ko ti si tu, jo se, kar mislim, le na naju. Vsakič, ko si tu, me sonce sveti le za naju. Zdaj, ko ti si tu, jo se, kar mislim, le na naju. Zapeli me in naj zbudim se zdaj v tvojem raju. Mislim le na naju, oh. Mislim le na naju, oh. Mislim le na naju, daj vsebi me. Zapeli me in naj zbudim se zdaj v tvojem raju. Jo se, kar mislim, le na naju. Vsakič, ko si tu, sonce sveti le za naju. Zdaj, ko ti si tu, jo se, kar mislim, le na naju. Zapeli me in naj zbudim se zdaj v tvojem raju. Mislim, le na naju, oh. Mislim, le na naju, oh. Mislim, le na naju, oh. Čas je za četrto nominirano izjavo. Režija, prosim. Anja Golob, pesnica in urednica. Zase v družbi ni mogoče pričakovati drugačne obravnave od te, ki smo je sami sposobni do soljudi, posebej te, s katerimi se ne strinjamo. Že Jezus je učil, da ravnajmo z drugimi tako, kot bi radi, da drugi ravnajo z nami. Žal se je že v Jezusovem primeru izkazalo, da ljudje tega koncepta recipročnosti ne razumemo najbolje in da če se s kom ne strinjamo, ga raje za vsak slučaj pribijemo na kos lesa. Pol pa naslednjih 2000 let ugotavljamo, da mogoče to res ni bilo kul in se v čast temu spoznanju vsako leto bašemo šunko in hrenom. Ampak taki smo. Ne? Pač kot da celo človeštvo hodi na večerno šolo. Učimo se, ampak zelo počasi. In na tudi na sebi redko opazimo napake, ki jih na drugi takoj radi prepoznamo in jih z veseljem izpostavimo. Za vse težave pa itak najrajše krivimo druge, tudi če smo sami del problema. In tako mene vsako jutro zbudi soseda ob 6:30, ko zjutraj pije na svoje otroke in se dere, da naj nehajo zganjati takih hrup, ker ljudje ne morejo spati. Ma nemoj, ne. Jezimo se nad gužvo na cesti, ne, ko se pač vozimo tam do, z avtom do 200 metrov oddaljene trgovine, čeprav gremo sam po kruh in jamramo, ne. Mi non-stop jamramo, kaj pač vsi, zakaj vsi drugi non-stop jamrajo in zakaj moramo mi biti tak negativna družba. Ampak mi smo negativna družba, dragi moji, res, glede vsega, ni služb v Mariboru. Ljudje zahtevajo, dajte nam delovna mesta, pride Magna. A ne. A ne, to pa ne šlo. Tota zemlja je pa najbolj rodovitna zemlja, tote pa mi ne damo. Ni šans, niti slučajno. V redu? Ok, dobro, ne bo Magne. Prokleta država, zakaj se nikoli ne da za nas narediti nič? Za obične ljudi nikoli nič. Ok, v redu. Pol pa bo Magna. Ok, sam srečni pa nismo, sam toliko, da je jasno. Ko da rešuješ križanko, ko jo se stavu dislektik, vsaka rešitev je napačna. V 90-ih ob osamosvojitvi je bila pri nas čist druga klima, res, vse je bilo polno optimizma, v zraku se je to čutilo, res, fanti, mislim, nič skrbeti, ne,
mi bomo druga Švica, ne? Plače bo 3 ure, ne? Pa vse bebe bo izgledale kot Pamela Anderson. Ne? 20 let kasneje niti Pamela Anderson ne izgleda kot Pamela Anderson. Plače 3 ure, ima sam predsednik države, pa še on se bogi reveš, komaj pretoče s tem skozi mesec. Od druge Švice so nam pa ostali sam krediti v frankih. In jamramo, ne. Jamramo. Mi nonstop sam jamramo, ne. Res. Pa jaz razumem, da jamra folk, ki jim v življenju res gre težko. Ok, štekam, ampak pri nas je danes jamranje modni stil. Jamrajo direktori, jamrajo menedžeri. Edini, ki je pa javno povedal, da ne bo jamral, je pa pol odstopil. Optimizem je postal klinična diagnoza. Ti se stalno počutiš, kot da si na zmenku v srednji šoli. Skoraj na vsako stvar je odgovor ne. Lahko probam? Ne. Ok, samo enkrat. Ne. Ok, dobro. Ne. V redu. In to vpliva na vse nas. To vpliva. Res, ker mi družbe ne so ustvarjamo sam z dejanji, ampak tudi z našim odnosom do sveta. Negativnost je pa postala normalna do te mere, da so pozitivni ljudje videti absolutno sumljivi. Ker ti danes ne možeš biti več srečen, kar tak, malo, brez veze. To ni vljudno, res. Srečam jaz prijatelja na cesti, pa mi reče, zdravo Jure, kak si? Pa vi mislite, da mu jaz lahko rečem, pa ti, čuj, v redu, služba, lafa, posel, lafa, zdrav sem, počutje, ok, s punco sva, ok, ne morem, se me bo prijavil. Ker je pač pri nas je že od nekdaj skromnost, lepa čednost, ne, in boljše, ko ti gre, bolj moraš jamrati. A kak sem? Ja, čuj se, veš, kak je, ne, se... Počutim se že kar v redu, ampak pri mojih letih je pa to že kar, je to malo sumljivo, ne, veš, ker, ko si bolan, pol saj veš, kaj je narobe, ampak tako si pa zdrav, jaz pa sam čakam, ne, se nikoli ne vem, kdaj me bo kaj troflo, ne, verjetno je kaj kak skrit tumor, ne, bi se spodobilo, ne, bi se. Še dobro, da Bill Gates ni Slovenc, živ je Bill, kako kaj milijarde, pa čuj, se veš, kak je, ne, guramo nekako, kaj te nas rečem. Sreča kar tak, sreča z nule, to pri nas ni normalno. Čeprav, če hočemo biti pošteni, dajte pomisliti pri sebi. Če bi se vaš partner doma pojavil s takim nasmeškom, ne, kaj bi bila prva stvar, ko bi jo zares pomislili? Živjo, ljubi, jaz sem doma. Čaki, kaj pa s tem tvojim nasmehom? A si avto razbila? Dej, nehi, na miško, kaj pa ti je? Pa če smem biti vesela, bučko. Ti ne boš mi več hodila na aerobiko, kjer je bil, a ti smulc na nabilda, ne? On je bil, vsi se videli, kako te gleda. Dej, Miško, no, pa kaj narobe s tabo, sem pač vesela, dobre volje, sem srečna, no, če hočeš. Srečna, to je ena finta. A imaš rojsten dan? Joj, oprosti, sem čist pozabil, da imaš rojsten dan. Ej, vse najboljše za tvoj rojsten dan. Miško, rojsten dan imam avgusta. Ok, v redu, pač srečna sem, ker sva skupi. Skupi, to je enako, da skupi. Obletnica? A imam obletnico? Ne. Joj, si zadela na lotu? Noseča si. Nekaj kiso ga si pojegljala, pa ti je obraz raztegnil. Zakaj imaš pustnice gor? Ej, a te kap, dej govor, no. Ej, ljubica, dej govor z mano, no. Vidite, sreča kar tako je sumljiva. Ne, sumljiva je. Ni nenavadno, da ko mi pogledamo slike fotografov, ki potujejo po svetu, so najbolj nasmejani ljudje v najbolj revnih državah. Vse jaz ne rečem, ampak koliko pri nas zdaj kaže situacija, lahko da bojo tudi vse fotke iz Slovenije kmalu. Hello, welcome to Slovenia. Mount Triglav, want to climb? Very, very fast, very cheap. Ampak, dajmo mi biti do takrat malo bolj pozitivni. Ajde, če ti je res težko v življenju, jamraj na pune, ampak če pa ti ni, pa daj se malo na smeri, ker sreče je že tako povsod preveč, nesreče je povsod preveč in ne rabimo se mi še sami delati. Od sedanjosti se pa zdaj zazrimo v prihodnost. Režija, prosim za peti bob. Profesor dr. Matjaž Perc, fizik. Morda pa nam le uspe prehod v stanje, kjer se bomo vsi zavedali, kaj bomo izgubili, če bo ostalo vse po starem. Dr. Perc v svoji izjavi ne govori toliko o težavah, ki jih človeštvu prinašajo podnebne spremembe, ampak predvsem o tem, da ljudje, ki se zelo dobro zavedamo, kaj te težave so, kot skupnost ne znamo odreagirati. To gre za nekakšno kolektivno neodločnost. Če ste bili zdaj na potovanju, kadarkoli še s komerkolim drugim, pol zelo dobro veste, o čem govorim. Ne? Ker če greš ti na potovanje sam, pol se ti sam odločiš, kam bi račel, in pol greš tja in je to. Ne? Če si na potovanju v paru, se potem ona odloči, kam bi ti račel, in pol greš ta tja in je to. Če potem slučajno tam kaj ne štima, ne, si pač ti kriv, ne, ker bi lahko že v štartu kaj rekel, ne, pa nisi, ampak
Še vedno je vse v redu, še vedno je vse ok. Dihamo, dihamo, ne? Da, draga, tako. Ne. Če ste pa na potovanju trije, pol pa je problem, ker en bi šel na plažo, en bi ostal še vedno pred prikolcom, pa dalje pil te svoje travarce tonike, tretji bi pa šel dol v Malinsko pogledati, če imajo slučajno kje kakje zmrznene čevape, ker ona res, ker salmonela od sladoleda prejšnja ne res ni dovolj primla. In to se ti naenkrat znajdeš sredi debate, kaj komu bolj paše, pa kaj bi kdo raje, pa se, veš, meni je v bistvu vse en, no, čeprav, zares, no, ne vem, no, mislim, da je ti povej, ne. In na koncu ste vsi trije sitni, trezni, pa lačni, kot da ste šli na obisk prijatelju na Gorensko, ne pa na morje. Ljudje smo po naravi taki, veš, takoj več, ko smo trije na kupu, mi sam še prelagamo odločitve en na drugega in čeprav vsi vemo, kaj bi mi mogli narediti, se ne zgodi nič. Rek, več glav, več ve, si lahko zmislil sam nekdo, ki ni nikoli videl situacije, ko pet tipov v nedeljo dopoldan pred blokom poskuša popraviti avto od kolega. Ti, lahko da je akumulator, veš. Ne, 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 stari, ni, to ni akumulator, to je starter, sigurno je starter. Starter, ma kak je starter, stari, si ga ti probaj, če kresne, daj ga ti probaj, da vergla. Evo, probaj ga najprej, če vergla, pa če pol ne kresne, možno da je pumpa. To vsi vejo, kaj je problem, vsi točno vejo, kaj je problem, kak ga rešiti, ampak ko ga je pa treba rešiti, morajo pa vsi tako jih mami domov na kosilo. Ker mi kot skupnost problemov rešujemo slabše, pa se Greenpeace dela na tem, da reši planet, ne, meni ni treba, ne, ne rabim jaz. In tako mi še vedno kupujemo vodo v plastenkah, še vedno kupujemo avte brez ozira na to, kako škodljivi so na okolje, ker jaz, oprosti, jaz pa res rabim džipa za poljubljan. Mislim, veš, koliko so tam visoki robniki? Like, tokle. In še vedno vsak dan imamo meso za zajtrk, za kosilo, za večerjo. Skozi imamo to meso, pa na koncu gremo še na kebab po večerji. Čeprav, tehnično gledano, naj vas ne preseneti, v večini kebabov ni mesa, ampak poanta ostaja ista. Eno je, kaj bi mi morali početi, ker je dobro za nas, drugo pa je, kaj jaz v resnici počnem, ker je pač dobro zame. O družbi desetih na takrat se reče, fantje, res, daj, jaz vas imam dovolj, daj, pete dam, res, prepozno je, res. Mi vsak individualno vemo, da je to dobra ideja, ampak kot skupina pa mi ne naredimo nič v tej smeri. Ker nas skupinski duh ponese, totalno nas ponese. Tudi nacizem bi se verjetno teže zgodil, če bi bila v Nürnbergu sam dva na stadionu. Čuj pa, kaj se ovi tam dere? Ma, ne vem, neke v Židi. Greja mi na pir? Ja, okej. Okay. Takoj, ko nas je pa 10.000 na kupu, ne pa čist drugo, ne, pa mi nehamo razmišljati, ah, se bojo drugi, ma, ne rabim, ja, se bojo drugi. Sama težava pa je, da vsi to mislimo. In ker ko mi zaupamo v kolektiv, mi takrat ratamo malo tumasti. In to je moč množic, to je moč. Na tribunah nogometnih stadionov ti nikoli ne boš slišal razprave o bistvenih filozofskih postavkah življenja. Kam to pelje? Kje je smisel? Mislim to resem in vem, da nič ne vem. Kog je to? Ergo sum, lega, kak je dal gol to? In zato pa bomo mi kot skupnost verjetno še kar nekaj časa zelo razumevajoče razpledali o toplogrednih plinih, pa o nevarnostih izpustov motorjev, ne? Pa še dolgo bomo podpisovali kjotske, pa pariške, pa katoviške sporazume, ampak hkrati bomo pa vmes pozabljali ironično dejstvo, da se iz Kjota prek Katovic do Pariza pride skoraj izključno lahko samo z letalom. In kar se v resnici mora spremeniti, če mi nočemo v nekaj letih zginiti z obličja zemlje, je naš individualni odnos do okolja. Pa čeprav to pomeni, da bo pač vsak od nas moral prilagoditi tistih nekaj navad, ki so pa že zdavnaj postale železna srajca. V njej se sicer počutimo varni, ampak ko jo dovolj dolgo nosiš, zlahka pozabiš, da te zaradi nje že vse boli in da te že leta vleče k tlom. Gremo dalje. Od tal v literarne višave, čas je za šesti bob tega večera. Režija, prosim! Tone Partljič, pisatelj. Ne razumem, kako lahko vlado v teh dneh sestavlja cela Slovenija. Na volitve pa je šel le vsak drugi Slovenec. Razlog, zakaj nas je na državnozborske volitve šla komaj dobra polovica, je jasen. Volitve so bile 3. junija. 3. junija smo sicer mi še vedno vsi v službah, ampak z glavami smo pa mi že zdavnaj med valovi bola na braču. Res. In v bistvu se je še dobro je šlo, ker če bi imeli mi volitve teden dni kasneje, bi zdaj vlado verjetno vodil Denis Avdić.
Na žalost pa zadnje čase udeležba na volitvah spada v isto kategorijo kot odločitev, če bomo šli v nedeljo na izlet s kolesom. Ja, če bo lepo vreme, pa če se ga naš ata ne bo preveč napil. S tem, da če je pri volitvah lepo vreme, gremo mi še vedno raje na kolo. Večje vprašanje je torej, čemu se je slovenska javnost toliko ukvarjala sestavo vlade? Jaz trdim, da gre tu za fenomen koncerta na Pohorju. Na ski opening decembra ni šel noben. Zakaj ni šel noben, smo se pa teden potem vsi pogovarjali. In isto je bilo pri vladi, isto, noben ni šel volit, ampak ko so pa bili izvoljeni, pa počela debata o tem, ja, kako bo pa zdaj humorist vodil vlado. Ja, ko da je to res toliko slabše, če je FDV-jevec. Ampak nas tudi to ni ostalo, ne, da ne bi mi do kolenu vodi, pa s Karlovačkim v roki debatirali. Ne. Ti, kdo pa bo zdaj novi minister za kohezijo? Ne? Ne vem, jaz sem upam, da kdo sposoben. Čak, mi imamo ministrstvo za kohezijo. In pa tudi ne vem, čemu ta panika. To, kar imamo zdaj, je 13. vlada, ki smo jo Slovenci imeli v zadnjih 28 letih. V poprečju smo večkrat zamenjali vlado kot pa filter za napo. In po tolikih vladah bi se mi tudi lahko že navadili, da pač jih zelo redno menjavamo, pa da bo rjavc noter. Pa ne samo. Ja. Pa ne samo, ne samo, ne samo, ker letos, pa to je kadrovanje na vladi letos gledalo, kot da gledaš fuzbal tekmo s premalo igralci, res. In sedaj se javljamo uživo iz našega stadiona, kjer poročamo o novih premikih in pozicijah novega selektorja. Katičeva prihaja na obrambo, ki jo prepušča Erjavec. Erjavec se pa sam premika iz zunanjega na pozicijo obrambnega. Cerar za tokratno pozicijo in tokratni mandat prihaja iz pozicije centralnega napadalca, kamor pa se seli mladi up slovenske lokalne lige Šarec. Marjan Šarec. Res. Na klopi pa je žal ostal Bandeli, ki se je poškodoval v pretekmovalnem delu. In to bo zdaj hvalu, samo še par trenutkov nas loči in pisk. Da, dragi moji, začetek tekme, kakšna tekma bo to, ampak povem vam, močna, močna verjetnost, da se bo končala že v polčasu ali pa celo prej, odvisno, kakšen pritisk bojo vršili rumeno-modri. Ne, res, in kakšna ekipa, gremo si skupaj, dajmo skupaj, Slovenija, Slovenija. In ja. By the way, ko smo že pri fuzbalu, letos nam kar dobro kaže, ne. Ja. Letos nam dobro kaže, res. Olimpija v primerjavi z Mariborom, ko moje srednješolske testi slovnice. Manjka jim 9 pik. Ja. Pa to ni vse, ne. Zgleda, da nas končno čaka tudi prenova ljudskega vrta. Kmalu, enkrat, mogoče, verjetno. Bojo povedali. Ampak mi smo tudi tu imeli manjše kadrovske pretrese, ker Zahovič je odstopil, pa ni odstopil. Pa je šel, pa ni šel. Tako da zdaj končno jasno, čemu je namenjen Facebook status It's complicated. Ampak pustimo to. Treba je dati čas v čas, treba je počakati, da se stvari odvijajo do konca, preden mi kaj komentiramo. Sploh zato, ker če imamo Slovenci kaj raje od same tekme, je potem to komentiranje in pametovanje po tekmi. Kauč generali, fotel eksperti, oni vedno vse vejo, najboljše, ampak presenetljivo, vedno sam za nazaj. In mogoče je še najbolj primeren izraz za te ljudi nevedeževalec. In to je tisti tip, ki s pirom v roki razlaga, veš, kak se tukaj vlije betonska plošča, medtem ko vsi ostali že zdavne prekrivajo streho. In o tem smo si državljani Slovenije, ki ne hodimo na volitve, zelo podobni za nevedeževalci. Mi sam komentiramo na svojih kaučih pa spletnih forumih, namesto da bi sodelovali, ko je čas za to. Gospod Partlič je svojo izjavo podal na zboru pod najovsko lipo. 700 let starim drevesom, pod katerim se tradicionalno srečujejo predstavniki politike in zainteresirane javnosti. Kar je lep spomin na tradicijo, pa hkrati tudi opomin na to, kaj vse bolj pozabljamo. Lipa je bila včasih prostor javnega diskurza. Mi smo se dobili pod drevesom in smo se pogovorili. Mislim, če ni šlo, smo potem koga obesili na vejo, ampak kakorkoli obrnemo, mi smo probleme reševali proaktivno. In stavek, se lahko mi dva nekaj pogovoriva, ne? Ti veš, da ne prenaša nič dobrega, ampak če mi hočemo ostati družba, se bomo morali znova naučiti komunicirati med sabo. Bob leta gre naprej in čas je za 7. nominirano izjavo. Režija, prosim. Goran Vojnović, pisatelj.
Še nikoli nismo imeli toliko pripomočkov za komuniciranje, a komunicirali tako malo. Literatura te sili, da prisluhneš nekomu, ki mu v realnosti ne bi. S prihodom interneta in pametnih telefonov se je zdelo, da bo svet končno povezan v eno veliko globalno vas. In tete, ki so vsake iz podobne sosedske dežurale na oknih, pa kadile čik za čikom, ne pa pile na otroke, so zdaj dobile novo okno, ki gleda direkt v naša dnevna sobe, reče se mu Skype. Politični eksperti, ki so veseli za šanki gostilni in strokovnjaki za trače po frizerskih salonih, so se pa preselili med spletne komentatorje. Ker mi smo vsi na netu, stalno, res, stalno, vsake dve minuti čekiraš, če je slučajno kaj novega, ne? Da že konstantno zgledaš, kot da si odkril nek flek od Nutelle na roki, pa ga hočeš dobiti dol. Ne? Ampak kljub temu, da pač smo dobili množico novih medijev, ki se pa ironično imenujejo socialni, smo danes bolj izolirani in odmaknjeni od so ljudi kot kadarkoli prej. V internetni komunikaciji nas mnenje drugih v resnici sploh ne zanima, razen, če to mnenje ni haha, všeč, ali pa wow, ali pa pač ena izmed ostalih treh opcij, ki jih ponuja Facebook. In mi smo rabili 10,000 let, da smo razvili jezik, ki lahko opiše vso širino naših občutij, in 15 let, da smo ta jezik zreducirali na 6 emojijev. Ja. In kaj nas bo v takem svetu, ja. Kaj na takem svetu sploh še delamo z literaturo, ne? Kaj? Sej, generacija, ki dan živi na socialnih medijih, je prepričana, da je knjiga Pet prijateljev grozljivka o fantu s tragično neuspešno pojavnostjo na Facebooku. Mama, glej, če imam samo 5, pa že en od njih je pes. Cankar je pisal črtice, mi pa beremo Twitter. In če je misel daljša od 280 znakov, potem je to že malo preveč za našo koncentracijo. In zakaj bi jaz sploh bral božansko komedijo, če pa lahko na YouTubeu gledam eno navadno? Zakaj bi bral Idiota, če se pa lahko uživo z njim pogovarjam prek spletne klepetalnice? Zakaj bi se prebijal prek 100 let samote, če pa jih lahko sam s svojim telefonom doživim vsaj 80? Zakaj bi bral Ano Karenino, Gospod Bovary, če pa jo na nekem sumljivem portalu Ziherobe lahko vidim nagi? Mislim na splošno, ni knjigam že potekel rok, jaz sem zadnjič videl eno, ko je imela na naslovnici 1984, mislim, kdo to bere. Pravijo pa, da ameriške obveščevalne agencije spremljajo vsak naš korak na spletu, jaz res upam, da ne. Pa ne toliko zaradi čuvanja zasebnosti, ampak bolj zaradi tega, ker kaj si morajo misliti ti bogi reveži, ko delajo za CIO pa NSA. Oni nas gledajo cele dneve, kak mi delamo najbolj glupe ksihte, da bi ja bili podobni čim bolj račkam pa kljunašem pa ne vem vse drugi perjadi, itak pa zgledamo, kot da nam je nekdo slamico zadnji trenutek z ust vam potegnul. Veliki brat nas več ne gleda, če ima vsaj malo okusa in samo spoštovanja. Andrej Šifrer je že pred leti pel o tem, kako nas tehnologija oddaljuje in kako je vse manj dobrih gostiln. Jaz, če danes malo pogledam na okrog, meni se zdi, da ne manjka sam dobrih ljudi, ampak predvsem normalnih. Ker če se še mi po pomoti kdaj srečamo v realnem življenju, se tudi v resnici ne, ne. Mare! Bojan! Mare, pa to si ti! Bojan, pa nisem ti videl že 100 let, ej. Še dobro, da sem imela oba lokacijo vklopljena, drugače bi šel kar mim. Je, legar. Picam kolega, no. Ja, legar, bom. Kako skajper, ja. Redu, redu. Evo, sem že objavil. Aha, se vidim, odlično, ja. Feeling excited, hashtag ravno kar srečo kolega iz srednje šole, hashtag vse je cool, ja, fajn, fajn. Ja. Ej. Ja. Ej, dobro zgledaš. Ja. A, tu imaš novo profilno sliko. Ja, to sem pa dal en filter, če si ti všeč. Ja, sem že lajkal. A, vidim, thanks. Mater, koliko cajta se že niso videla. Ja, to bo pa 9 let pa 87 dni, veš, imam števce na aplikaciji. 9 let? Noro, noro, sem videl, da si zdaj že foter. Dve hčerki, ne? Ja, 4 pa 6, ta starejša že na Instagramu. Madonna, ja. Hiter odrastejo. Ja, ne. No, mi dva z Nino sva pa, no, vse ne vem, no, nekak ni šlo, lani sva šla na razen. Ne, se sem videl tvoj status na Facebooku, ja, veš kaj, sem te hotel poklicati, pa sem ti povedal rajši enega žalostnega emojija na limu na zid. Sem videl, ja, hvala. Ja. Sej zdaj imam novo punco, glih prejšnji mesec sva bila na... Na tajskem, ne, vem, sem videl na Facebooku, ja.
No, in en dan smo šla na trekking do ene mini vasice. Kung Wang, ne? Se tako reče? Kung Wang? Ja vem, mi je dodalo pod lokacije na Google Mapsih. No, in tam je Maša. Kovačič, ne, tvoja nova punca, vem, tudi moja frendica na Fejsu. Ja, no, in Maša je v tej vasi našla. Enega čist belega morskega albino prašička. Vem, stari, ogabno. Čekaj, sem vam sliko, te ga vam poslal. Ne. Aha, no sej ja. Pol živeš. Kul. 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 Noro, da se krtko srečava. Ja, ne. Le, to najna slika ima pa že 6 lajkov. Ha, kul. Kul. Nekaj imamo še. Nekaj imam tle, ne. Ti si videl onega jaz bečarja na YouTubeu, ki igra fuzbal? Ja, že prejšnji teden mi ga sodelovec poslal. Kul, cool, ne? Ja. Ti? Ja. A greva kaj spit? En lokal je tle čez cesto. Ne bi šla, kaj, ha? Čakaj, čez cesto praviš? A pa se imam GPS vklopljen, ja. Čez cesto lahko, ja. Ti, Mare, sem jaz sem ful vesel, da so se mi dva takole podružila, no. A ne? Ja. Večkrat bi se mogla takole videti. Ja, ja, ne. Kaj si rekel? Pa to ti jim jaz kar objavil. Večkrat bi se mogla takole videti. Stari, ma lajkam ti takoj, razumeš? Lega, no, ja, bojči, trije smajli, en za drugim. No, to je pa preveč, no. Ti ja. Še zmer tak nos. Ja, napiš na Twitter, če upaš, ne. A kdo si ne upa? Kdo si ne upa? Moj Google koledar pravi, da je čas za naš osmi bob. Režija, prosim. Rok Vevar, publicist in arhivar sodobnega plesa. So reči, pri katerih država ne sme varčevati, razen če leta 1991 morda nismo ustanovili podjetja. Izjava gospoda Vevarja sicer leti na odnos države do kulture, ampak s podobno problematiko se mi srečujemo na skoraj vseh področjih. Vse manj je prisotna misel, ali država in državljani nekaj zares potrebujemo, vse bolj pa, kaj se to splača? Splača komu? Dajte mi to povedati, splača komu? Država smo ljudje. Dobro, jaz upam, da ne čisto vsi ljudje, ne, ker na moje treninge košarke to hodi ene par tipov, ki se mi ne zdi, da spadajo niti v isto evolucijsko obdobje, ne, kaj šele v isto državo, ne, Jure, daj pa daj meni, da kucnem, ne. Ne. Ampak tudi, če bi država delovala kot podjetje, bi morala delati na nek način kot delniška družba, ker ima po vsak delničar neko možnost soodločenja. Pri nas pa smo mi dejansko vse bolj DOO, družba z omejeno odgovornostjo in to zelo omejeno. Če pri nas narediš res nekaj res, res, ampak res, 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 res narobe, moraš biti zakazan za 5 let knjižničar. Pa tudi pri nas so pravila malo bolj drugačna, ker je naša firma dosti manjša od drugih. Ne. Prostore imamo zelo skromne, zgornji sosedje so nam že 100 let nazaj vzeli obe severni pisarni, južni bi nam pa zdaj radi še vzeli to čajno kuhno, čeprav imajo sami 100krat večjo pa 100krat lepšo. In tudi čist realno bi mi zelo težko govorili o tem, da smo podjetje. Mi smo bolj podružnica, ne? Ker tako kot vsako spodobno firmo so nas že pred sajtom kupili Kitajci, Američani in Nemci. Ampak se ne damo, mi se ne damo in kot pravi stara modrosti socializma, ne morajo oni nas tak slabo plačati, kot lahko mi malo delamo. In zgodovina se včasih obrne res v zelo ironično smer. Naši dedki so se pred Nemci skrivali v gozdu, mi pa v službi. Ma pa naša mini firmica zelo dinamično vodstvo, direktori se zelo hitro menjavajo, tako da nikoli ni dobeno odgovoren za nobeno nastalo situacijo. Imamo tudi tajnico in to ne tako, ki obvladuje osnove Worda, ampak hkrati obvlada še Twitter in Instagram, pa še maratone laufa v svojem Superman dresu za to, da ostane fit. Fikusa sicer nimamo, imamo pa ministra za zunanje zadeve. In naš glavni uvozni artikel so stečajni upravitelji, izvažamo pa na dnevni ravni mlade izobražene kadre. Razen teh anomalijic, smo mi kar tipično podjetje. Imamo logotip. Tri glav za osrednjo Slovenijo in rdeči križ za preostalo. Imamo slogan, celo več sloganov imamo, ne? Štartali smo s tistim dobrim starim Slovenija, moja dežela. Ampak smo ga potem hitro zamenjali, ker smo hitro ugotovili, da res ni več sam naša. Potem smo prišli na sončni strani Alp. Ampak odkar so karavanke priluknjene, se je ta situacija z meglo popolnoma spremenila.
Kratek čas smo potem poskusili za turizem, smo ljudje. Pa smo pologotovili, da bi se turizem radi šli tudi v Ljubljani, tako da, to je šlo. Zeleni košček Evrope se je izkazal za zelenega samo od zavisti, ko gledamo hrvaški poletni turizem, zato pa imamo zdaj trenutnega aktualnega I feel Slovenia, ki je pa še najbolj praktičen, ker ni v motečem angleškem jeziku. Ni zanimivo. Ni zanimivo, ko smo se mi osamosvajali, je bila slovenščina eden od svetih temeljev naše mlade države, nas pa se je kulturna identiteta omaknila na dosti bolj praktičnemu pidgin englišu. Hello, mister, you want room? Very cheap, yay, look at here, clean sheets. Ok, štekam, lahko si pa tudi ta I feel Slovenia prevajamo kot Slovenijo čutim. Sam, to bolj kot slogan zveni kot diagnostični proces, ne? Gospod, vi imate tukaj eno bulo. Ja, vem, jo čutim. Država je leto zaključila za 700 milijoni presežka. Glede na to, da nas je nekje okrog 2 milijona, še vedno čakam svojih 350 evrov božičnice. Sam je verjetno nebo, ne? Ker kar se tiče profitov, smo mi zelo enosmerna firma. Ko zmanjka denarja za državne banke, plačujemo vsi. Ko pa je denarja preveč, pa nas zdravljajo zgolj in samo v državnih bankah. In dokler nas bodo upravni organi uspešno prepričevali, da je normalno, da se v državi razmišlja za stališča, ali se nekaj splača, ali pa ne, do takrat bomo mi imeli urgence, na katerih se ljudem zaračunava za obiske, če niso zares, čist zares na smrt bolani, ampak so samo na pol na smrt bolani bleferi, ki bi pa komoče počakali teh 420 dni do pregleda. Komod. In dokler bo glavno vodilo v naši državi, a se splača, bojo ceste na Koroško in v Belo krajino take, da prej prideš na Krk, kot pa do Sloven Gradca. Ampak se obljubljajo tretjo razvojno os. Ponovim do 2026. Ampak tudi glede na stanje planeta je zelo močna verjetnost, da bomo mi prej imeli most do Kopra, kot pa hitro cesto na Koroško. Če bi koroški plebiscit še enkrat izvedli danes, vam povem, izid ne bi bil tako tesen. Tudi zato, ker je vse manj jasno, kje so meje Republike Slovenije in kje tiste od podjetja Slovenija DOO, Šubičeva 4 Ljubljana, poštni predal 636. Od malega podjetništva pa se selimo k najbolj pravemu biznisu, show biznisu. Drage dame in gospodje, nocoj za vas ob spremljavi totega big benda Maribor, igra in poje Nejša. Good.
Vedno so prazniki ravno kar mimo, ampak glasba mene vedno vrne v to prešerno in razigrano razpoloženje. Za vrh pa v času praznovanja govori tudi naš 9. nominirani Bob. Režija, prosim. Branko Cestnik, župnik na Frankolovem. Praznik združuje. Če razdružuje, ni praznik. Slovenci imamo radi praznike. Kaj je prva stvar, ko je narediš, ko prideš 3. januarja v službo? Na koledarju označiš dela proste dni za tisto leto. Pa to ne pomeni, da mi ne maramo delati. Ne, ne, ne. V bistvu smo mi zelo delav narod. Če se ti sprehodiš po centru Ljubljane v ponedeljek ob 11, sicer nimaš tega občutka, ali pa če med delavnikom probaš dobiti prazen parking pred Bauhausom, tudi ne. Ampak smo delavni, ne, smo. Finta je samo tem, da Slovenci hodimo v službo na šiht, delamo pa doma, ne. Pač, ko je treba nekaj okrog bajte poštimati, ne, pa ti zvrtiček malo popedinati, pa škarpo tam poprati, pa avto pošaufati, ne, ampak takrat se imamo mi fajn, ker to je to fajn delo, ne. Služba je pa služba. Vse so tudi taki, ki imajo srečo, da delajo nekaj, kar radi delajo, ampak za večino je služba sam zapor zelo odprtega tipa. In verjetno imamo tudi zaradi tega še mi toliko bolj radi praznike. V Evropski uniji smo sicer šele na 5. mestu po številu prostih dni, ampak tam gor v Bruslu tudi ne vejo, da imamo Slovenci v resnici več dela prostih dni, kakor jih je zavedenih na uradnem EU koledarju. Poprečen Slovenc ima poleg uradnih praznikov tako še svetovni dan, tam mu je bilo nekaj slabo, veš, pa smo ostali doma, gripovanje, ki se praznuje cel naključen teden nekje med novembrom in februarjem, dan neznanega enodnevnega virusa z drisko in vročino, pogreb, če se da nelasten, nosečnost, če se da žene, veseli december, žalostni januar, pomladanska utrujenost, poletna vročina, teden nižje koncentracije pred prvomajskimi prazniki in nenaden petkov glavobol, ki se pa najboljše zdravi s pivom nekje na Krku pred Prikolco. To sem rabo. Pri nas je skoraj vse dovolj dober razlog za praznovanje. In mogoče tudi zaradi tega navdušenja nad prazniki mi včasih pozabljamo na pravi smisel in sporočilo določenih praznovanj. Pater Cestnik o svoji izjavi govori o Božiču. Predvsem o tem, kako v tem današnjem kupi, nabavi, meji, času, mi zelo radi pozabljamo, da je bistvo tega praznika popolnoma nasprotno tej potrošniški logiki, ki pa le še bolj poudarja prepad med tistimi, ki si lahko privoščijo in tistimi, ki nimajo skoraj nič. Pa bo kdo zdaj od vas rekel, ja pa daj Jure nekaj pametovati, no pač, mogoče si za Božič kaj malo več privoščimo, ampak še zmeraj pa je to Božič, no ni tu nekih pretiravanj, ne, res? Ste vi bili kdaj pri mesarju 23. decembra? To se folk preriva, pa mlati, pa potiska, razumeš, da nimaš pojma, vse skupaj zgleda en cel kaos, kot da je vse ena velika apokaliptična slikarija z naslovom Konec sveta med klobasami. Pff.
Res. Za teater nikoli ne vidiš take vrste, kot za tatarca. In to si ljudem dobesedno utrga. Tam ti 70-letna gospa ti tišči komod z leve roke noter v rebra, hkrati ti pa z desno roko puli ven tiste klobase, pa še panično se dere zraven na mesarja. Gospod, kaj je, mislite, da je dovolj 5 kil mesa za sarmo za 3 ljudi? In bolj ne more vežu, tam se že teče dol, pa reže tiste bifte, ker pa govori, gospa, to je dovolj za 30 ljudi, če hočete vi. Ona pa panično, ne, pa mi pa dajte rajši 10 kil, sam zato, da bo za ziher. In na koncu ti še spuli klobaso, pa tu. Ne. In ker se hrane ne spodobi stran metat, ker kaj bi pa Jezus rekel na to, potem mi seveda so to hrano zbašemo vase. Decembra se poraba vrečk za biološke smeti prepolovi, ker kanta za odvečno, za odvečno hrano itak sedi zraven z nami za mizo. Ne, daj fotru, ne, se bo on pojedel. Ja, okay. Ne. Moški, če ste starejši od 40 let, obstaja 80% šansa, da boste imeli zimski pogreb. Decembra je urgenca polna fotrov zaradi pijače, januarja pa zaradi preveč hrane. Pa ne bom preveč moraliziral. Kljub temu, da je zadnje leta božični duh predvsem tisti počesnu, ko se nam spahne od pečenke, je lepo in prav, da se spomnimo enih drugih vsaj enkrat na leto. Če nam pa še nekoč uspe izpeljati božič brez tega, da bi mi kupovali tisoče nepotrebnih stvari in bomo raje dali tistim, ki materialne dobrine potrebujejo bolj od nas, potem bo pa to takrat postal čisto pravi praznik za vse. Mi pa počasi prihajamo k koncu našega praznovanja, praznovanja Boba leta in praznovanja 20. obletnice te prireditve. Čaka nas le še ena nominirana izjava, še en Bob, preden dokončno izvemo, kdo je najbolj uspešno boboval v preteklem letu. Režija, prosim. Boštjan Gorjuk, menedžer. Naša največja težava ta trenutek je enormen odliv mladih v tujino. Nam se hiša ruši v temeljih. Kaže, da smo preslišali vse alarme. Brez prispevka teh možganov pri nas ne bo razvoja in napredka. Vsakič, ko slišim novico o begu možganov, mene to dvojno razkuri. Prvič zato, ker najbolj perspektivni in izobraženi kadri bežijo iz države, drugič pa zato, ker se vsakič znova zavem, da očitno jaz ne spadam med te perspektivne in izobražene. Ampak pri meni je situacija vseeno malo drugačna, ker jaz imam poklic, za katerega se tudi v Sloveniji da dobiti kaj zadelati. Ne? Pa kakorkoli, to neverjetno zveni vsem mojim družinskim članom vsako leto na božični večeri. Jure, ti si še vedno igralec. Glej, daj vzemi, to ti denar ne vztraja, vas teto, veš, vzemi, prosim, pa si kupi neki kaloriferček, da si boš tam pogrel v cukrarni, ne, ali ki pač igralci zdaj živite, ne. Vzemi, vzemi, v redu je. Hvala. Ampak jaz sem v redu, ne, jaz sem v redu. Večje težave imajo tisti, ki so se odločili za akademsko kariero v kakej drugi smeri, ker vse vemo, kako gre slovenska izobraževalna transverzala. Osnovna šola, srednja šola, faks, diploma, magisterij, doktorat, zavod. V bistvu se ti 26 let pripravljaš sam na eno vprašanje. A s knaufom pa ne znate delati? Ne zna. In v kadrovskih službah ti moraš razlagati, da to, da imaš 8. stopnjo izobrazbe, to ne pomeni, da si ti zdravnik fizike. Aha, a pol niste, pol ne cepite atomov. Ne cepi. In država vlaga ogromne količine denarja v izobrazbo, zato da na koncu tudi ne ve čisto, kaj bi za vsemi temi silnimi kadri. Zanimivo pa, vejo to zelo dobro v tujih državah. Včasih se zdi, kot da v Sloveniji mi ne moramo verjeti, da je nekaj, kar je zraslo pri nas, res dovolj dobro, dokler nam tega ne potrdijo tujci s tem, da to odkupijo. In šele potem, ko drugi nabavijo naše strokovnjake, pa športnike, pa umetnike, takrat pa mi začnemo okrog razlagati. Nema valjda, oni so genialni, mi smo to skozi vedeli, ampak hkrati jim pa zamerimo, ker so se za denar prodali v tujino, domovina pa doma hira in trpi brez teh kadrov. Ker je prisoten ta očitek, mi smo vas izobražili. Vi pa potem kar greste, ne? Mislim pač, to je na vas. Glejte, v dobi kapitalizma je računati na patriotski čut mladih podobno kot računati, da ima odgovor na vprašanje, a je sveža, v ribarnici sploh kako drugo možnost odgovora kot, ja, seveda, gospod, to je od danes. Patriotizma ni več, odšel je drugam. In za nas je domovina nek oddaljen, abstrakten pojem. Pol moje generacije zna boljše besedilo od despasita kot pa od zdravljice.
In sistem je treba pač prilagoditi tako, da bomo perspektivne kadre takoj vključili v gospodarstvo in znanost, ne pa čakali, da jih razni Jacki pa Johnny pa Hansi tega sveta pokupijo ali pa najamejo. Ker je tudi normalno, da je tujina za mladega človeka privlačna, že sama po sebi. Se vemo, sosedova trava je vedno bolj zelena, ne? Pa tudi malo bolj zadane. In včasih tudi se nam zdi, ne, kot da o tujini mi razmišljamo, da je to neka obljubljena dežela, čeprav tam realno ni nujno, da je kaj boljše kot pri nas, ne, ker naš pa dela na Manhattanu, v gostinskem biznisu dela, veste, v sektorju za sanitarizacijo keramike. A ja, čakajte, pol misli, da pač on posodo umiva. Ja. Res je, da tujina za nekatere poklice ponuja neskončno več možnosti za delo in razvoj. Res pa je tudi, da se nam včasih samo zdi, da je drugod vse bolje in pozabimo, da tam pivo stane tudi $10 in da je treba osnovno šolcu zraven poleg presnice in zvezkov kupiti še pol avtomatsko orožje. Tudi v naši domovinici se da, ni vse tako tragično, oziroma če zaključim še z enim dobrim starim rekom, ljubo doma, kdor ga ima, kdor ima pa dva, pa en ga odda. Naj bo s tem dovolj za danes z moje strani. Slišali smo 10 izjemnih misli, 10 bobov, ki so vsaka na svoj način govorile o naši družbi in času. Kateri od njih pa je letos predstavljal tisti najbolj poseben fižolček, nam bo povedal odgovorni urednik časnika Večer, gospod Matija Stepišnik. Drage bravke in bravci, cenjene gledalke in gledalci, Boba leta 2018, spoštovani in spoštovani, dober večer v imenu medijske skupine Večer. Sjajno vas je videti v tako velikem številu, nasmejane in dobre volje. V večeru, kjer ima glavno besedo, beseda. Brez vas in vašega zaupanja nas ni, ni kakovostnih medijev kot stebra vsake demokracije. Nocoj še posebej slavimo. Večer namreč tudi z Bobom leta že 20 let izrisuje podobo prostora, v katerem živimo. Meri intelektualno kondicijo družbe, zajema duh časa. Bobi, ki so po vašem izboru zmagovali, so kritični, a tehno so zarezali v javnost. Reči Bobo Bob pomeni nastaviti ogledalo, povedati naravnost, brez kozmetike, oštro, hrabro, dostojanstveno. Bobi so neprizanesljivi, a zavračajo žaljivost in vulgarnost. In v tem krkem času, ko je javni prostor in odnose med nami tudi pod zastavo svobode govora prestrelilo toliko lažnih novic, surovosti in sovražnosti, je obramba higiene, komuniciranja, dostojnosti in odgovornosti javne besede naša skupna naloga. Če tudi bi v prebiranju 20-letne bobovske bere lahko ugotavljali, kaj vse je pri nas šlo narobe, je vendar le treba priznati, da so mnoge naše zgodbe izjemne, navdihujoče, presežne. Pišejo jih ljudje doma in številni, ki navdušujejo v tujini in na katere smo lahko upravičeno ponosni. In za katere upamo, da se bodo morda nekoč vrnili. Se bodo? Imajo naši izjemni strokovnjaki vrhunski v globalnem merilu res o podporo države in tistih, ki odločajo? Ker letošnja zmagovalka, ki že dolgo dela v pomembni meri in ustvarja onkraj slovenskih meja, ima o delitvah na naše in vaše. O vračanju domov, o njegovih omejitvah in ovirah podstavljenih na to pot svoje mnenje, izkušnje in močno sporočilo. Takšno je. Politikom sporočam, ne govorite, da podpirate strokovnjake. Podpirate jih le, če so slučajno vaši. In politiki, ne govorite, da podpirate vračanje strokovnjakov iz tujine, ker jim vračanje preprečujete. Gospe in gospodje, 20. bob leta po izboru bravk in bravcev večera, ki so glasovali po spletu in s časopisnimi glasovnicami, gre v roke mednarodno priznane pravnice, profesorice, doktorice Verice Trstenjak.
Če dovolite, izročim tudi jaz vam en bob. Kot v znak slovenskim medijem, zato ker se trudite ločiti bob od fižola. Hvala lepa. Se naprej se bomo trudili. In če dovolite nekaj stavkov. Hvala vsem, ki ste glasovali zame, ampak še posebej hvala vsem tistim, ki ste glasovali za druge nominirance. Kajti vse izjave so odlične in vsi smo dokazali, da se da z besedo izreči kritiko tudi na dostojen, primeren nivo. Če bi bila kot Einstein, bi se držala pravila. Ko sem tiho, ne mislite, da se z vami strinjam. Samo nimam več volje razpravljati z idioti. Ampak, naša naloga je tistih, ki nam je dana ta možnost, ki so nas tako vzgojili in ki čutimo to odgovornost do domovine, da se oglasimo s kritično mislijo, da povemo, kaj je v družbi prav in kaj ni prav, zato da nam bo vsem boljše, vsem državljankam in državljanom Slovenije, da bo boljše in lepše naši domovini. In politiki, moja izjava je bila namenjena vam, ne zaradi mene osebno, ker sem vrh svoje kariere doživela v tujini, zaradi številnih mladih, ki se ne morejo vrniti. Vaša izjava je namenjena njim, zato da bodo mladi imeli motivacijo, da bodo pridobivali nova znanja, da bodo bolj konkurenčni, da se bodo radi vračali v svojo domovino. In namenjena je vam, da boste državljanom organizirali oziroma priskrbeli tako življenje, da bomo v svoji domovini zadovoljni in srečni. Hvala vsem. Hvala za bob in hvala vsem glasovalcem in medijem, da podpirate moč besede, kajti beseda je najmočnejše orožje, ki je bila tudi meni na srečo podarjena v zibelko. Hvala lepa. Še enkrat čestitke zmagovalki, čestitke vsem nominirancem Boba leta 2018, še enkrat vse najboljše ob 20. obletnici. Hvala časopisni hiši Večer, hvala plesni šoli Natke Gržina, hvala čudoviti publiki v dvorani in verjamem, da prav tako čudoviti publiki doma, ki nas je spremljala preko televizijskih sprejemnikov. Hvala tehnični ekipi in vsem glasbenikom. Nini Pušlar, Totemu Big Bandu Maribor, ki so nas glasbo peljali skozi ta večer in nas bodo z glasbo pripeljali tudi do samega konca v družbi čudovite in nadkrasne Nejše. Hvala lepa, lahko noč. Ostaneš sam. Hey.
srce zares. Thank you.